Torej, pozdravljeni na predavanju o psihičnem nasilju v partnerskem odnosu. Sem Mija Datzinger-Zorko, zaposlena kot psihologinja svetovalka na projektu Na varnem si. Prav tako pa sem podpredsednica Društva za psihološko svetovanje Kameleon in še študentka magistrskega študija psihologije. Imam že nekaj let izkušenj s spletnim svetovanjem in v okviru projekta Na varnem si sem se tudi širše izobrazila na področju nasilja, zato sem se danes odločila, da bom imela predavanje na to temo. In sicer predavanje bo potekalo tako, da vam bom skušala psihično nasilje v partnerskem odnosu predstaviti predvsem na nekih primerih, vmes pa vam bom postavljala tudi vprašanja. In sicer vprašanja vam bom postavljala kar tukaj preko Zooma, preko aplikacije Pulse. Pred vami se vam bo pojavilo vprašanje in vi boste samo stisnili oziroma kliknili na odgovor in to je to. Odgovori pa bodo tudi anonimni, tako da ne rabite skrbeti, da bi slučajno se izvedelo, kaj ste odgovorili. Za začetek bi vas tudi vse prosila, da si utišate mikrofone. V spodnjem levem kotu na Zoomu imate tipko mute. Kamero lahko imate prižgano, ni pa nujno, mogoče jo lahko vključite potem na koncu, ko bom pač odgovarjala tudi na vprašanja. Vprašanja torej lahko postavljate že med samim predavanjem preko aplikacije Slido. Sedaj sem vam ravno v chat posredovala link do te aplikacije. Vprašanje v tej aplikaciji lahko tudi všečkate in na koncu bom odgovorila na tistih 5, ki bodo najbolj zaželena. Tudi v chat oziroma klepet lahko postavljate vprašanje, če vam slučajno ta aplikacija ne bo delala. Spodaj v orodni vrstici imate ikonico chat in na njo kliknete. Na desni strani se potem odpre okno, kamor lahko tudi vpisujete vprašanja. Jaz bom jih pa poskušala sproti spremljati in potem na koncu odgovorite. Tako, no, da vam povem še nekaj o samem projektu Na varnem si, torej izvajamo ga na Inštitutu za proučevanje enakosti spolov, spodaj vidite tudi logo IPES, naložbo pa so financirata Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve ter enake možnosti in pa Evropski socialni sklad. Zdaj, naš namen je v bistvu olajšanje stisk ob epidemiji COVID-19 in sicer predvsem ranljivima skupinama mladih oziroma mladostnikov in žrtev nasilja in zato tudi današnja tema predavanja, ker je namenjena tudi žrtvam nasilja. Naši glavni aktivnosti sta nudenje brezplačnega, anonimnega in strokovnega psihosocialnega svetovanja in pa delovanje varnih točk na območju Podravja. In sicer vidite tukaj spodaj logotipe teh varnih točk, kjer imamo naše varne točke. Zdaj, če bi vas zanimalo več, si lahko ogledate našo spletno stran www.na-varnem.si, preko katere lahko tudi dostopate do naše e-svetovalnice. Zdaj, na samih varnih točkah pa lahko dobite v bistvu informacije oziroma žrtve nasilja se lahko tam zatečejo po informacije in pa brezplačno pomoč. Da se lotimo kar teme današnjega predavanja. Najprej bom nekaj povedala nasploh o nasilju, potem o nasilju v partnerskem odnosu, nadaljevala pa bom potem z samim psihičnim nasiljem. Zdaj, nasilje je vedenje, s katerim oseba v bistvu zlorabi svojo moč, da bi drugo osebo nadzorovala, ustrahovala, ji škodovala, jo ponižala, razvrednotila, si jo podredila in jo izkoristila. Vedno je za nasilje odgovorna oseba, ki ga povzroča, torej to nasilje. Praviloma povzroča nasilje oseba z več moči nad osebo z manj moči in nasilje pomeni kršitev temeljnih človekovih pravic, kot so pravica do varnosti, do življenja brez strahu in prisile, ter do telesne in duševne integritete. Zdaj, nasilje je pogosto v življenju žrtve prisotno dlje časa in pogosto se tudi ponavlja iz odnosa v odnos, se pravi recimo iz odnosa v družini, se potem ponavlja spet v partnerskem odnosu. Nasilje pa ne moremo enačiti s konflikti, saj ni vsak najmanjši konflikt ali konstruktivna kritika že samo nasilje. No, in sedaj bom v bistvu vam kar postavila prvo vprašanje. In sicer, upam, da ga sedaj vidite, pred vami mora biti vprašanje, ali veste, kaj pomeni znak, ki je v spodnjem desnem kotu. Torej, kaj pomeni ta znak spodaj, torej roka, ki se prekriža v prst in potem v pest. Ker še bom malo počakala, da odgovorite vsi, pa vam potem pokazala rezultate.
Ok, še nekaj ljudi, če bo odgovorila, drugače bomo potem kar nadaljevali. Ok, torej 56 vas je odgovorilo, sedaj vam bom pokazala rezultate. Torej, 57% vas ve, kaj ta znak pomeni, 43 pa ne. Namreč ta znak je mednarodni znak za pomoč v primeru nasilja v družini. In sicer tudi na naših varnih točkah lahko pokažete ta znak in zaposleni bodo točno vedeli, v bistvu, o čem želite govoriti oziroma kaj želite od njih. Se pa v bistvu mednarodno pojavlja po celem svetu. Pa bomo kar nadaljevali. Zdaj, prepričana sem, da tudi poznate že različne oblike nasilja. Poznamo jih torej več. Fizično nasilje, spolno nasilje, ekonomsko in pa psihično in čustveno nasilje. Zdaj, samo fizično nasilje je bolj odkrito nasilje, ker izvajalec nasilja s fizično silo žrtev prisili, da nekaj stori ali pa da opusti neko dejavnost. Lahko je tudi omeji gibanje ali povzroči bolečino, strah in ponižanje. Zdaj, možne so tudi nekatere nastale telesne poškodbe, ki so tudi vidne na obrazu, na telesu. In med fizično nasilje sodijo recimo klofute, vrce, udarci, obmetavanje s predmeti, odrivanje, lasanje, izpostavljanje nevarnostim, recimo prehitra vožnja, neupoštevanje ukrepov za zajezitev epidemije, na primer, ali kaj takšnega. Potem tudi spolno nasilje je vsako dejanje s spolno vsebino, s katerim se druga oseba ne strinja oziroma se v njem počuti slabo ali jo je strah. Tukaj v bistvu je tudi, torej med to štejemo posilstvo, spolno nadlegovanje, otipavanje, komentiranje telesa, tudi recimo siljenje k gledanju pornografskih vsebin, tudi recimo siljenje k temu, da ne sme oseba uporabljati kontracepcijska sredstva ali kaj takšnega. Potem je še ekonomsko nasilje, ki je obvladovanje, nadziranje druge osebe s pomočjo sredstev za preživetje in v bistvu vsako siljenje v finančno odvisnost. Torej, da je ena oseba finančno odvisna od druge osebe oziroma žrtev je finančno odvisna od nasilnega partnerja. Tukaj sem štejemo, na primer, nadzor družinskih financ in pa pač partnerju preprečevanje, da ne more razpolagati z določenim denarjem, potem tudi podrejen položaj, da pač oseba ne more sama preživljati družine, tudi neplačevanje preživnine za otroka ali kaj podobnega. In pa psihično in čustveno nasilje, sicer o tem pa bom malce kasneje bolj podrobno spregovorila, najprej pa bi se še lotila nasilja v partnerskem odnosu. Torej, nasilje v partnerskem odnosu. Nasilje v intimno-partnerskih odnosih se običajno poveča v vseh kriznih situacijah, vključno z epidemijami. In tudi do sedaj so se v bistvu dostopni podatki pokazali, da se je nasilje povečalo v času epidemije COVID-19. Sedaj vam bom spet postavila dve vprašanji. Okole. In sicer, za koliko odstotkov menite, da se je povečalo nasilje v prvem valu epidemije COVID-19? In pa, za katero obliko nasilja menite, da je najpogostejša v partnerskem odnosu? Bomo malo počakali, da odgovorijo vsi. Okay. Se je v bistvu glasovanje ustavilo. Bom zaključila. Tako, največ vas je odgovorilo, da je 20% bilo več nasilja v času, v prvem valu epidemije COVID-19, to je pravilen odgovor.
Prav tako pa vas je največ odgovorilo, da je psihično nasilje najbolj pogosto nasilje v partnerskem odnosu, kar je pa spet pravilen odgovor. Torej, v prvem valu je bilo 20% več nasilja v družini in v Sloveniji naj bi nasilje doživljala vsaka, v tem trenutku doživljalo kar 20% žensk. Za psihičnim nasiljem naj bi trpela vsaka druga ženska, za fizičnim pa vsaka četrta. In nasplošno je nasilje v bistvu eden večjih zdravstvenih in pa tudi družbenih problemov današnjega časa, predvsem zaradi tega, ker je veliko več žrtev nasilja žensk kot moških. Zdaj, v družbi je močno uveljavljena in predvsem napačna miselnost, da si ženske želijo biti žrtve nasilja. Zavedati se moramo, da si nihče ne želi biti žrtev nasilja in da tudi nobena ženska se zavestno ne poda in si ne izbere partnerja, ki je do nje nasilen. Zdaj, ženske na začetku odnosa strani partnerja večinoma sploh, nasilja sploh ne prepoznajo. Saj je to praviloma skrito in pa zavito v psihične in čustvene manipulacije, o katerih bomo spregovorili malce kasneje. In nasilje vseh oblik se v partnerskih zvezah redko pojavlja kot samo osamljeno dejanje. Velikokrat se oblike nasilja med seboj tudi prepletajo, torej med seboj se prepleta psihično, fizično, spolno nasilje. Prav tako pa se nasilje tudi stopnjuje glede na pogostost in pa tudi intenzivnost. Zdaj, v nasilnem partnerskem odnosu se pojavlja v bistvu neki ciklični nasilni vzorec oziroma imenovan krog nasilja. Stopnje se imenujejo zbiranje napetosti, izbruh nasilja in pa obdobje medenih tednov. In te stopnje se lahko večkrat ciklično ponavljajo. Sedaj nekateri znaki, ki lahko nakazujejo na to, da bo partner morda začel povzročati nasilje, so recimo posesivnost, ljubosumje, kritiziranje, prepovedi, določanje, kaj si lahko ženska obleče, kako se lahko vede, potem tudi omejevanje socialnih stikov, naprimer moški reče, pa tvoja prijateljica Maja pa mi res ni preveč všeč. Ali pa nenehna težnja potem, da sta partnerja ves čas skupaj, torej da ves veliko časa preživita skupaj in da ženska moškemu poroča za vsak korak. In v prvi stopnji se torej v bistvu nabira neko nezadovoljstvo, jeza nasilnega partnerja, ki jo začne kazati torej z različnimi znaki. Že temi, kar sem jih sedaj povedala, lahko so tudi še muljenje, umikanje iz komunikacije, žaljivke, odhod od doma, loputanje z vrati in kaj podobnega. In pa, da bi preprečila nadaljnje nasilje, se potem žrtev počasi prilagaja, svoje življenje popolnoma spremeni, sprejema omejitve, ki jih nasilni partner postavlja, in pa recimo, to je recimo, ne obiskuje več staršev tako pogosto, ne hodi na pijače s prijatelji, ne nosi preveč kratkih kril in podobno. Nasilje se potem lahko stopnjuje skladno s povzročiteljevo vse večjo željo po izkazovanju moči in pa nadzora. Žrtev se ves čas sprašuje, kaj je naredila narobe, da se je pač odnos spremenil, kako lahko to popravi in pri tem v bistvu opravičuje partnerjevo ravnanje na različne načine. Torej recimo zanika, tlači svoja čustva, ne izkazuje jih, da slučajno ne bi bilo kakšnih težav. Tudi še vedno nekako vzdržuje neke idealistične ideje o tem, da je partner v bistvu v redu in da je nek ideal še vedno, da bo sta skupaj imela družino in kaj podobnega. In ne glede na to, kako se žrtev trudi, slej ko prej pride tudi do izbruha nasilja. Takrat lahko nastopi psihično, fizično nasilje, tudi spolno nasilje ali kombinacija vseh teh. Žrtev je tako lahko v izbruhu nasilja predvsem pasivna ali pa se bolj ali manj intenzivno brani, odvisno od posameznika. In v obdobju medenih tednov potem nasilni partner ponovno vklopi svoj šarmantni del in se začne na različne načine opravičevati žrtvi, torej nekako prosi, obljublja, je nežen, pozoren in žrtev tako začne opravičevati ravnanje nasilnega partnerja, pa si pravi naprimer, ah, saj ima težave v službi, joj, imel je res težko otroštvo, ali pa saj sem bila res sitna in je zato bil tudi on slabe volje. In v svojem nasilnem partnerju spet prepozna neko osebo, v katero se je zaljubila, mu verjame, da bo spremenil svoje vedenje. In ta stopnja je najnevarnejša, saj vsakič znova v žrtvi zbudi neko upanje, da se bodo stvari izboljšale in preprečuje, da bi žrtev pač zapustila odnosno. In dokler žrtev tako upa in upa,
se pač ne odloči, da bi razdrla zvezo. Seveda vse zveze niso enake, posamezna stopnja pri vsaki drugače traja, pač različno dolgo. Je pa res, da včasih tudi obdobje medenih tednov sploh ni. Se izmenjujeta samo zbiranje napetosti in izbruh nasilja. No, zdaj pa sem vam pripravila eno resnično zgodbo 33-letne Simone. Simona sicer ni njeno pravo ime zaradi varovanja avtorskih pravic, ampak rada bi vam jo prebrala in potem bi vas prosila, da ste pozorni na oblike nasilja v tej pripovedi. Torej, poskušajte uporabiti svoje dosedanje znanje in potem mi poveste, lahko priklopite svoj mikrofon in mi poveste ali pa v chat tukaj v Zoomu napišete, katere izmed teh stvari so v bistvu psihično nasilje. Pač kaj izmed teh stvari, kar bom prebrala, je psihično nasilje. Bom kar začela. Torej, začelo se je z neizmerno srečo in ljubeznjo, za katero sem mislila, da na svetu ni večje. Razumela sva se, kot da sva sorodni duši. To je trajalo nekaj mesecev, zato pa so se začeli pojavljati prvi znaki. Takrat jim nisem posvečala velike pozornosti. Zdaj, ko gledam nazaj, pa vem, da bi morala stran že takrat. Začelo se je v družbi, kjer me je začel izpostavljati na čuden, neprijeten način. Izmišljeval si je stvari o meni in me poniževal pred prijatelji. Počutila sem se slabo, kot da sem njegova lutka, predmet, brez čustev. In sčasoma je bilo vedno huje in huje. Veliko sva se kregala in vedno mi je dajal občutek, da sem jaz kriva za prepir. Zmerjal me je in njegove trditve so me res prizadele. Ko sem mu omenila, kaj je rekel, je odvrnil, da kaj takega on je nikoli rekel, ali pa da se je samo šalil in da ne znam razumeti heca. Počasi sem začela izgubljati vero vase in pripeljal me je do točke, ko nisem več vedela, ali se meni meča ali se res dela norca. Vse, kaj je rekel ali storil, je sčasoma zanikal. Večkrat mi je rekel, da sem nora in da moram na psihiatrijo. Po 3 letih sem počasi izgubila samozavest. Nehala sem se urejati, nehala skrbeti zase kot včasih. Postala sem bleda senca same sebe. Prijateljico sem imela samo še eno, saj mi je omejeval stike z njimi. Moj oče in mama sta opazila, da se mi nekaj dogaja, da sem se spremenila. A jaz sem še kar vztrajala. Vedno je bilo vse po njegovo, vedno je bil on glavni povsod. Jaz pa njegova senca, na katero se je vedno opiral. Ko sem jokala, me je ignoriral in bil do mojih čustev popolnoma indiferenten. Po 5 letih sem se odločila za strokovno pomoč zaradi tesnobnih napadov. Na sebi sem delala 8 mesecev in šele takrat sem počasi začela odpirati oči, v kakšnem odnosu sem. S pomočjo družine sem zmogla oditi. Ne bom pozabila vseh groženj, prošen in obljub, ko sem se selila. Ne želim več doživeti tega, res ne. Zdaj živim doma pri starših in še naprej delam na osebnostni rasti. Tako, to je bila zgodba in v tej zgodbi je v bistvu kar nekaj oblik psihičnega nasilja. Zdaj pa bi vas kar prosila, da napišete, kaj ste videli, no, oziroma kaj prepoznate. Da vidim, če je že kaj. Lahko tudi se priklopite na mikrofon in potem tako poveste. Tako, zmerjanje, žaljenje, izpostavljanje, omejevanje socialnih stikov. Super. Poniževanje pred drugimi, izmerjanje, nadzorovanje, spet poniževanje, razvrednotenje. Zanikanje krivde, omejevanje stikov, ignoriranje, izmišljevanje stvari. Super. Odlično. Mislim, da se skoraj vse zajeli, tudi to, da je krivil za prepire, mogoče še. Da je povedal, da se ji meša, da je zrela za psihiatrijo. Tako, super, odlično. Rada bi samo še poudarila, da ko omenjam
partnerja, mislim, ali moškega ali žensko. Torej, psihično nasilje se lahko dogaja z obeh strani, kot bomo čez zdaj izvedeli. Torej, Simona je ena izmed 43% žensk, ki doživlja psihično nasilje strani intimnega partnerja. Psihično nasilje je najbolj razširjena oblika nasilja nad ženskami in zato sem predvsem govorila v ženskem spolu. Pogosto je to nasilje zelo težko prepoznati. Čustveno in psihično nasilni so lahko torej moški in ženske, ampak zaradi številnih vzrokov je ta oblika nasilja še vedno predvsem v domeni moških. In v odnosih, v katerih je prisotno fizično in spolno nasilje, je skoraj vedno prisotno tudi psihično nasilje. Ne velja pa nasprotno, torej psihično nasilje se lahko pojavlja tudi v odnosih, kjer ni fizičnega ali spolnega nasilja, torej samo psihično nasilje je lahko. In zdaj psihično nasilje je mnogo težje opredeliti kot fizično nasilje. Najprej je bilo opredeljeno v odnosu otrok odrasli, kasneje pa so v bistvu ta pojem opredelili tudi v partnerskih odnosih. In psihično nasilje je v bistvu definicija, da je nefizično ravnanje, ki ga nekdo izvaja nad drugo osebo tako, da jo nadzira, ji grozi, si jo podreja, jo ponižuje, razvrednoti, prestraši, kaznuje ali osami. In namen psihičnega nasilja je v bistvu zmanjšati moč, samozavest in dobro počutje partnerja, ogroziti njegov občutek nadzora, varnosti in sposobnosti in pa upravljanja z njihovim življenjem. Zdaj nekateri čustveno oziroma psihično nasilje opredeljujejo celo širše, saj pravijo, da niti ni treba, da gre za neko vedenje, temveč je dovolj, da že neka vrsta odnosa do drugega. Tako na primer zadostuje, da nekdo izhaja in deluje iz prepričanja, da ima vedno prav, da so drugi manj vredni od njega, da verjame, da bi drugi vedno morali delati tako, kot sam misli, da je prav, da se ne ozira na to, kako drugi, se drugi počutijo. In v čustveno nasilje lahko vrstimo tudi neke oblike fizičnega nasilja oziroma simboličnega fizičnega nasilja, kot so na primer loputanje z vrati, metanje predmetov ob zid ali divja vožnja zaradi ustrahovanja. Zdaj, sama dinamika čustvenega nasilja je zelo podobna, kot sem prej opisovala tisti ciklični krog. Le da je nasilni partner na začetku odnosa navadno zelo šarmanten in zapeljiv, in žrtev obsipa s pozornostjo in zdi se, da natančno ve, kaj si žrtev želi. Torej, ko ste videli tudi na primeru Simone, na začetku bilo vedno vse super. Žrtev se počuti čudovito in ljubljeno kot če nikoli, ter na vsak način hoče ohraniti ta občutek. Kmaru pa pride do prvega izbruha nasilja in občutek varnosti žrtve se začne ručiti. Želi se vrniti v prejšnje idealno stanje in se začne spraševati, zakaj je prišlo do spremembe in kako je sama prispevala, da se je odnos tako radikalno spremenil. In prav tako vedenje nasilnega partnerja ne prepozna kot zlorabo, ampak kot neko utemeljeno kritiko in tako se krivi, da pa je ona kriva za to, kakšno vedenje ima njen partner. In tako se začenja ta krog začaran, v katerem si žrtev priznava biti popolna, in vrniti odnos v prejšnje stanje ter ohraniti podobo partnerja, ki jo je imela v njem na začetku. Zdaj v odnosu je lahko nasilen samo en partner, lahko pa so na različne oblike nasilna oba partnerja. In to vodi tudi v različne vrste razmeri, se pravi, lahko samo en nasilen, lahko se drug do drugega nasilna, lahko so nasilna tudi tako, da se sploh ne prepozna, da je eden nasilen, ampak ali pa eden misli, da je drug nasilen, pa vsi so tudi sam nasilen. In zanimivo in presenetljivo je tudi, da se večina izvajalcev psihičnega nasilja ne zaveda, da so nasilni. Prav tako dejanj ne razumejo kot nasilje, temveč kot normalen del odnosa. Torej svoje ravnanje doživljajo kot legitimno prepričevanje ali boj za svoje pravice in ko se partner noče podrediti njihovi volji, potem eksplodirajo. In obstaja tudi zavestno ali načrtno uničevanje partnerja in to je v bistvu ena izmed najhujših oblik čustvene zlorabe. Same pojavne oblike psihičnega nasilja, teh je v bistvu zelo veliko, jaz sem jih razvrstila v te kategorije, se pa med seboj definitivno povezujejo, ker je v vsaki obliki lahko možna povezava. In sicer te pojavne oblike so verbalno nasilje, potreba po prevladi in nadzoru, čustveno izsiljevanje ali čustvena manipulacija in oziroma gaslighting, o tem bom spregovorila nekoliko kasneje, zakaj je v bistvu takšno ime.
Kaj je pri verbalnem nasilju? Sedaj vam bom dala nekaj primerov in govorila bom v ženskem spolu, ker torej je več žrtev nasilja žensk in ker sem tudi sama ženska, mi je tako lažje. Torej, žaljenje, zasmehovanje, zmerjanje. To so recimo besede: neumna si, nesposobna si, debela si, nimaš pojma, kako si oblečena. In tudi žaljivke, ki jih imate napisane na par kontov, ampak jih ne bom izgovarjala. Potem tudi ustrahovanje ali grožnje, pričanje, na primer, samo enkrat če pa boš videla hudiča, pazi se me, ali poniževanje in blatenje osebe pred njeno socialno mrežo, ne vem, saj vem, da se trudiš, ampak ti tega ne razumeš, ali pa dosti krat se tudi spodbuja prepir v javnosti, da vsi vidijo, kako se ona da prepirata in kako je ženska v bistvu kriva za ta prepir. Torej, tudi stalno obtoževanje, ravno ti si kriva, to je zaradi tebe sem takšen. Potem ukazovanje, recimo, nehaj jemati kontracepcijske tabletke ali pa takoj mi naredi večerjo. Ti sarkastične pripombe, zavijanje z očmi, ko povejo nekaj, kaj zanj sploh ni pomembno in pač omalovažuje takšne besede. Širjenje lažnih govoric o osebi, potem tudi pretirano in neutemeljeno kritiziranje. Tukaj so žrtve večinoma navajale recimo, da partneri stalno so primerjali njihova telesa z ženskami iz pornografije in pač so jih zmerjali z debeluhinjami, čeprav so bile sploh normalne teže. In jim govorili, da so neprivlačne ali pa da niso sposobne jih spolno zburiti. Tudi zmanjševanje zaslug ali uspehov drugega partnerja. Naprimer, ona je itak samo srednjo šolo naredila ali pa jaz sem zaslužen za njene dosežke. In pa postavljanje ultimatov, naprimer, če me ljubiš, boš naredila to in to ali pa, če je mar do mene, boš mi ustregla. Če ne boš naredila tega, se bom ločil ali kaj takšnega. Potem potreba po prevladi, torej najprej nadzor partnerjevih dejanj, misli, stališč. Kot smo videli že pri Simoninem primeru, nekateri tudi prisluškujejo pogovorom, sledijo partnerju, ko gre iz službe, pregledujejo njihova SMS sporočila, e-maile in tako naprej. Mnogi jih omejujejo, naprimer, koliko denarja zapravi žrtev ali časa, ki ga nameni nekomu drugemu, ali pa koliko časa preživi na telefonu. Tudi omejevanje življenjskih priložnosti, naprimer, da bi si partner dobil zaposlitev ali pa nadaljeval šolanje. Zdaj, možno je tudi, da nasilni partner poskuša žrtev socialno izolirati, torej določa čas, kdaj se lahko s kom sestane in omeji ta čas ali pa sploh ne dovoli, preprečuje stike z družino, s prijatelji, recimo po službi, da bi lahko šla ženska na pijača ali kaj takšnega, to ne dovoljuje. Potem tudi pretirana in neutemeljena ljubosumnost, posesivnost. Naprimer, vsako zamudo si razlaga kot nezvestobo ali če partnerka ne odpiče takoj, ko dobi SMS sporočilo, jo že kliče, preverja, kje je, kdaj pride, zakaj ni odgovorila takoj. Lahko se tudi kar prikaže na pijači, recimo, če je s prijateljica ali kaj takšnega. In pa tudi zahtevanje dovoljenje za početje. Torej, nasilni partner zahteva za vse, kaj žrtev počne neko dovoljenje, da ji on dovoli, kaj ona počne. Torej recimo, dovolim ti, da greš na kavo, ampak samo za pol ure, ker potem želim, da se meni posvetiš. Ali kaj takšnega. Potem tudi čustveno izsiljevanje, ki je v bistvu zelo povezano z čustveno manipulacijo, ampak sem jo ločila ravno zaradi izsiljevanja s čustveno distanco. Torej pri čustvenem izsiljevanju gre za zavestno ali pa nezavedno pritiskanje na občutja krivde, odgovornosti, empatije ali strahu partnerja in partner postavi zahteve in grozi s tem, kaj se bo zgodilo, če jih partner ne uresniči. In izvajalci nasilja torej lahko grozijo tako odkrito z grožnjami in zahtevami, lahko pa izsiljujejo s čustveno distanco in pod to štejemo naprimer ignoriranje in indiferentnost, kot je bilo tudi pri Simoni. Recimo, ko si kujo, če si žalosten, jezen, prizadet, ne naredijo ničesar, te ignorirajo, kot da ne delaš nič. Potem molk, odmik iz situacije, naprimer med prepirom zaloputno zvrati in odidejo in tako se prepir zaključi. Potem tudi kujavost, da se kujajo, da se ne želijo pogovoriti recimo s tabo in pa zadrževanje naklonjenosti. Tukaj je v bistvu mišljeno, da se ne želijo nekoga dotakniti, ga objeti ali pa imeti nekih spolnih odnosov s to osebo,
zaradi tega, ker te izsiljujejo. Dadma izmed moje razporeditve je tudi čustvena manipulacija ali gaslighting. V bistvu strokovno se čustveni manipulaciji reče gaslighting in to je skovanka iz Hamiltonove igre Gaslight iz leta 1938, v kateri skuša mož prepričati žrtev, da je nora, da bi se dokopal do njenega bogastva. In gaslighting je oblika psihičnega nasilja, kjer želi izvajalec nasilja žrtev z manipulacijo, nadzorovanjem in laganjem prepričati v to, začne dvomiti vase, zgubi občutek za realnost in se začne spraševati, kaj je z njo narobe. Toda je naštetih nekaj manipulativnih tehnik, nekaj sem jih omenjala že prej, ampak kot sem povedala, se te vse oblike precej povezujejo pri psihičnem nasilju. Ampak pogoste so predvsem laganje, neke lažne obljube, lažna prijaznost, prikrivanje stvari, iskanje izgovorov, izmikanje odgovornosti, potem tudi zanikanje nasilja, se pravi, to pa ti nisem jaz rekel. Izmišljuješ si, tega nisem naredil, samo domišljaš si, saj veš, da si ne zapomniš dobro teh stvari, ne govori neumnosti. In žrtev se tako začne spraševati, če je to res doživela, izrekla ali mislila, ali je to samo narobe slišala, ali je bilo to sploh res. Potem zanikanje nekih občutkov žrtve, recimo, ko kaj rečeš, žrtev reče nekaj in potem mislijo, da nimaš prav ali pa da se v resnici sploh ne počutiš tako. Potem šaljenje in sarkazem, to je bila samo šala, nobenega smisla, za humor nimaš, ne jemlji vsega tako resno, čeprav v bistvu se res norčuje iz nje, ampak potem opraviči svoje dejanje z sarkazmom in s tem, da je ona kriva, ker nima smisla za humor. Potem spreminjanje zgodovine, torej naprimer oseba spremeni potek zgodovine sebi v prid, da lahko manipulira s partnerjem. Ali pa prepričevanje žrtve, da je nekaj, se pravi, kako si ljubosumna, kako si nesamozavestna in s tem samo še poglobita občutja. Torej, zakaj se tako smešno obnašaš? Zakaj se zdaj smiliš sama sebi? In tudi zvračanje krivde na partnerja, torej, ti si kriva, me želiš spraviti ob živce, za tebi je problem, zaradi tebe je hčerka ali sin takšna, spet pretiravaš, preveč si občutljiva, dramatiziraš. Oprosti, da se ti tako počutiš. Torej, takšno opravičilo je zelo pogosto pri gaslighterju in sicer on se opraviči za to, da imaš ti takšna čustva, torej so tvoja čustva neprava in napačna. Možen je pa tudi psihični pritisk, kot je bil v Simoninem primeru, se pravi, ti si nora, imaš resne težave z duševnim zdravjem, potrebuješ pomoč, ne bodi histerična, to je samo v tvoji glavi ali pa, ne vem, moraš na psihiatrijo. Med tem imate tudi tukaj na desni strani napisane, kako je slišati gaslighting in kako ga žrtev občuti. Torej, govoriš, kot da si zmešana. Torej, žrtev razmišlja, a se mi meša. Aha, spet dramatiziraš. Dvom v to, kaj je res. Ali je to res, ali ni res, ali samo jaz spet sem preveč občutljiva, preveč dramatiziram. In tako dalje. Zdaj, kakšna oblika zlorabe je lahko v bistvu subtilna oziroma prikrita, in zato mora žrtev pozorno spremljati znake, da bi lahko prepoznala to manipulacijo. Zdaj, znaki pri sebi, ki jih lahko opazi žrtev, so naprimer zmedenost, nenehno opravičevanje partnerju, težave pri sprejemanju enostavnih rešitev, zadrževanje informacij zaradi strahu in podobno. Zdaj, res je, da vsak izmed nas že kdaj uporabljal kakšno manipulativno tehniko, ki sem jih prej navedla. Ampak zaradi tega še nismo gaslighterji. V bistvu, v takem konfliktu se najde kakšna kritika oziroma in zaradi tega je ta kritika lahko tudi pozitivna in pa celo nujna za nek partnerski odnos. Ne sme pa biti naslovljena na osebo, ampak na vedenje te osebe. In ne sme biti tudi žaljiva, ne sme prevladovati v odnosu in ne sme ustvarjati nadzora nad vedenjem. Zdaj, vprašanje, ki se pa pojavlja, kako bi so prepoznati psihično nasilje. Malo kasneje vam bom pokazala nekaj postavk, na katere boste skušali odgovoriti. Če prej, pa bi vas v bistvu vprašala in če želite, lahko odgovorite na to vprašanje, če pa ne, pa ni nujno. Vprašanje je anonimno, ampak zanima me, ali ste že kdaj prepoznali, doživeli psihično nasilje v odnosu.
Okay. Mislim, da ste večinoma že odgovorili, nekaj še jih ni, ampak seveda to je čisto prostovoljno, če želite. Prav je, da vas je zelo veliko odgovorilo, da ste že doživeli takšno obliko nasilja v odnosu, kar je res žalostno. Kar 82%, to je res velika številka. V glavnem, sedaj vam bom dala pred vas ene postavke in preko njih mogoče lahko poskusite prepoznati obliko zlorabe, ker lahko včasih traja tudi leta, desetletja, ko žrtev spozna resnično naravo svojega partnerja. In upam, da vam bodo spodnje ali ne mogoče pomoč pri prepoznavanju čustvenega nasilja. Dala vam bom 2 minuti, da si jih preberete, sami pri sebi na nje odgovorite z da ali ne. Pomislite na kakšen odnos, kjer ste imeli podobne primere kot prej in pa, kjer ste doživljali kakšne oblike nasilja. Lahko je partnerski, ni pa nujno, lahko je tudi odnos v družini, s prijatelji. In zavedajte se, če ste vsaj na 2 postavki odgovorili z da, torej pritrdilno, je možno, da ste žrtev nasilja oziroma psihičnega nasilja v odnosu tudi vi. Pa bom vam pustila kar 2 minuti, pa si preberite v miru, pa odgovorite sami pri sebi. Tako upam, da ste prebrali te postavke, lahko jih tudi objavim v dogodek, če jih želite imeti in si večkrat prebrati. Zdaj bom pa kar nadaljevala. Zdaj pa se bom posvetila temi, zakaj v bistvu ti manipulatorji manipulirajo oziroma zakaj povzročajo psihično nasilje. Zdaj na izvajalca nasilja močno vpliva vzdušje in dinamika izvorne družine, v kateri se prav tako lahko dogaja psihično nasilje med družinskimi člani. Oseba lahko začne izvajati psihično nasilje, če je v zgodnih letih doživljala občutja nezadostnosti, prikrajšanosti in izključenosti. V tem primeru se nauči, da preko manipulativnih mehanizmov lahko doseže svoje, se tako hrepeni po moči in vplivu. Torej, če je otrok v družini neprestano zavračan, zasmehovan, poniževan, prezrt, je lahko v odraslosti izjemno občutljiv na vsakršno kritiko ali nestrinjanje, ker vse razume kot zavračanje in grožnjo. Otrok pa se lahko nauči manipulirati tudi tako, da se njegova družina na neetične in izkrivljene načine bori za socialno in ekonomsko preživetje, naprimer ukvarjanje s kriminalom, kraja, laganje in podobno. Lahko obstaja tudi močno rivalstvo med člani družine, ki te na takšne načine manipulativne borijo za ljubezen, naklonjenost, odobravanje, status pri starših, nagrado in kaj takšnega. Lahko pa so izvajalci nasilja v otroštvu bili tudi pretirano zaščiteni in razvajeni otroci, ker so bili navajeni, da so vedno lahko uveljavljali svojo voljo. Ne zmorejo ali želijo videti potreb drugih ljudi, tudi v odraslosti in tako naredijo vse po svoje, kot je bilo tudi na Simoninem primeru. Vpliv na manipulativno vedenje imajo tudi družbene in poklicne norme, naprimer spletkarjenje, pogajanje, izkoriščanje, laganje,
in pa tudi zvijače in druge oblike posrednega vpliva ter moči. Nekateri poklici, denimo, so veliko bolj osredotočeni na obvladovanje, prepričevanje in vodenje ljudi. To so naprimer politiki, trgovci, ki znajo dobro manipulirati, da prodajo določene stvari, policisti, sodniki, direktori, odvetniki, novinarji, zdravniki, ker nekateri izmed teh imajo zelo veliko moči in vodijo ljudi in dobro taktike prepričevanja. Zdaj, posledice psihičnega nasilja pa so res zelo različne in jih je zelo veliko na psihičnem in čustvenem področju, pa tudi na samem vedenjskem področju. Naprimer, med psihično in čustveno področje spada nizko samospoštovanje, nizka samopodoba, strah pred prihodnostjo, zmedenost, povečana tesnobnost, panični napadi, izguba zaupanja vase in v druge ljudi, težave s koncentracijo, težave s spanjem, nočne more, depresivnost, tudi občutja žalosti, jeze, občutki nemoči, razdražljivost, občutek praznine, izguba nekega veselja do življenja, težave pri navezovanju stikov, tudi razmišljanje o samomoru, psihosomatske motnje, razne bolečine, romantične motnje, večja odvisnost od drugih ljudi in pa možna tudi posttravmatska stresna motnja ali PTSD. Na vedenjskem nivoju pa v bistvu lahko gre za opustitev hobijev, prostočasnih aktivnosti, zmanjšanje druženja z drugimi, izogibanje določenim krajem, ljudem, dogodkom, povečana agresivnost in napadalno vedenje, impulzivnost, povečanje ali zmanjšanje spolnih aktivnosti, izbruhi jeze, motnje hranjenja, pogost jok, prekomerno pitje ali druge oblike samodestruktivnega vedenja, pa tudi brezvoljnost. In zdaj se sprašujemo, verjetno tudi vi, zakaj žrtev ostaja v takšnem odnosu? Namesto da bi se žrtev postavila zase, postavila meje in sporočila nasilnemu partnerju, da je njegovo vedenje nesprejemljivo, se opravičuje, prevzema odgovornost, se spušča v neke razprave, prosi, se zagovarja, spreminja načrte in se predvsem popušča partnerju. In prevladuje tudi strah pred partnerjem, njegovimi reakcijami, besedami in vedenjem. Neredko se počuti povsem brez moči, da bi karkoli spremenila in je predvsem negotova, ali sploh gre za nasilje. Za žrtve je tudi značilno, da so vzgojene v prepričanju, da njihovo mnenje ni pomembno in da se morajo prilagajati, če želijo biti ljubljene in da morajo tudi partnerja podpirati ne glede na vse. Pogosto pa se ujamajo tudi v krog razmišljanja, če si moj najbližji o meni misli nekaj takšnega, kaj si bodo šele mislili drugi? Zaradi občutka neke varnosti ostajajo v tem nasilnem odnosu, ker mislijo, da to itak najboljše, kaj se mi lahko zgodi. Nekako ne morejo živeti brez tega partnerja. In težava je seveda v tem, da je na drugi strani zavesten ali podzavesten cilj nasilnega partnerja predvsem omajati samozavest žrtve, tako da ga prepriča, da ne more preživeti brez njega in mu znižati samozavesti do te mere, da verjame, da ga nihče drug ne bo maral. In tako postajajo žrtve vedno bolj negotove in nesamozavestne in vedno manjkrat v bistvu stopajo v odnose z nekimi drugimi ljudmi. Žrtev prav tako nikoli ne ve, kdaj se bo nasilje pojavilo. Kaj bo tista meja, da bo pač spet partnerju skipel? In tako upa, da se mogoče nikoli več ne bo ponovila. In dlje časa, kot traja takšen odnos, težje je za žrtev zbrati moč in ta odnos prekiniti. In po letih ujetosti v začaran krog nasilja se žrtev navadno čuti krivega za vse, kar se v odnosu dogaja, in hkrati tudi nesposobnega in neprimernega, nevrednega neke ljubezni. Zaradi neprestanega kritiziranja, manipuliranja, poniževanja je žrtev nesposobna verjeti lastni presoji, nenehno dvomi o svojem ravnanju in o sebi in ni več sposobna za neko realno presojo razmer in se obtožuje za vse težave. In seveda v takšnem psihičnem stanju je skoraj nemogoče se odločiti za prekinitev zveze. Nihče seveda ne želi biti žrtev nasilja, kot sem na začetku povedala, se pa določeni vzorci odnosov in bolečine ponavljajo, dokler jih ne zaustavimo in nekaj spremenimo v življenju. In sedaj sem vam v bistvu sama povzela iz več različnih virov kar nekaj načinov, kako se soočiti s psihičnim nasiljem v partnerskem odnosu.
Bom pa vas kasneje še povabila na nadaljna predavanja, kjer boste izvedeli še veliko več o tem. Namreč pri soočanju s psihičnim nasiljem se najprej potrebno zavedati, da je partner nad vami izvaja psihično nasilje. In tudi to nasilje identificirati. Da to storimo, je smiselno, če določene pogovore s partnerjem mogoče posnamemo ali zapišemo v dnevnik, ki nam lahko koristi pri prepoznavanju psihičnega nasilja. Da si tako pogovor v bistvu pogledamo z neke distance in se tudi lažje zavemo nekih manipulativnih besed, kot pa v samem trenutku pogovora. In v primeru gaslightinga, če je toliko bolj pomembno, da recimo si zapišemo neke določene stvari, saj bomo tako lahko bolj prepričani, kaj je partner izrekel in kaj smo rekli sami, da nas bo v bistvu partner želel prepričati v nasprotno. Tako bomo tudi lažje zaupali svoji verziji realnosti in ne bomo v bistvu imeli te izkrivljene verzije, ki nam jo ponuja partner. In pomembno je, da si dovolimo tudi čutiti vsa občutja, ki jih doživljamo, če tudi nam partner govori, kaj moramo čutiti, ali pa nam pravi, da smo nori, ker tako čutimo. To, kar slišite, čutite in vidite, je vaša realnost in morate se je zavedati. Pomembno se je tudi zavedati, da nismo krivi za psihično nasilje. Ko med pogovorom zaznamo, da partner nad nami izvaja psihično nasilje, je potrebno tudi postaviti meje in reči stop nasilju. Zdaj, odločimo se lahko, da se ne bomo odzivali na nasilne pripombe, ker se z njimi prepirali, ker vemo, da pač to ni smiselno. Tudi veliko žensk, ki so doživljale nasilje, sicer pove, da je zelo težko postaviti meje, ker so bile vajene, da jih je pač povzročitelj neprestano prestopal. Pomembno se je zavedati, da imamo vsi pravico do svojih mej in drugi imajo dolžnost, da jih spoštujejo. Partnerju lahko tudi povemo to, kar čutimo. Recimo, povemo mu, da smo žalostni, osramočeni, spregledani, razočarani, prizadeti. Lahko tudi povemo, da nas boli, ko nas žali in ponižuje. Možno je tudi, da se umaknemo in se pogovorimo z osebami, ki jim zaupamo. In te osebe mora biti neke nepristranske, iskrene osebe. In skupaj z njimi lahko ugotovimo, kaj se res dogaja in poskušamo tudi spremeniti situacijo, ter se v bistvu naučimo postaviti zase. Sploh socialna opora je v takšnem odnosu zelo pomembna. Čeprav si partner prizadeva, da le te ne bi imeli, je smiselno, da vseeno ostanete v stikih s prijatelji in z družino. Pomembno se je tudi zavedati, da se izvajalec nasilja ne bo nikoli zavedal tega, da je nasilen. Zato je zoprstavljanje slednjim smiselno le takrat, ko se partner zaveda tega, da je nasilen, če se zaveda seveda, in ko si res želi nekako spremeniti vajen odnos, ko želi narediti spremembo. In v takšnem primeru je smiselno morda obiskati tudi partnersko terapijo in tudi razčistiti vzorce iz primarne družine, ki vodijo takšno ravnanje. Če pa oseba ni pripravljena na spremembo in se tega sploh ne zaveda, potem pa se ne moremo zanesti na to, da se bo v bistvu oseba prenehala s psihičnim nasiljem. Tudi če nam obljublja, da bo prenehala, se lahko to ponavlja vedno znova in znova. Pomembno je, da se v takšnem primeru nehamo obremenjevati s to osebo in jo poskušati spremeniti, ker mi ne moremo spremeniti osebe, ki si tega sama ne želi. Lahko pa postavimo na prvo mesto sebe in spremenimo lastne reakcije in odzive na nasilje. V takšnem primeru je mogoče dobro tudi smiselno iz takšnega partnerskega odnosa oditi oziroma prekiniti in nekako razviti sočutje do sebe in spet spostaviti svoje lastno samospoštovanje. Torej, pomembno je neko delo na sebi in da se vzamemo čas za sebe. Psihično nasilje je res zelo resna oblika nasilja s hudimi posledicami in tudi kaznivo dejanje. Zdaj bi vam postavila še zadnje vprašanje. In sicer, koliko odstotkov nasilja menite, da ostane neprijavljenega na policiji? So se glasovi zaustavili.
Pravilno ste odgovorili, ja. Kar 60% nasilja se ne prijavi na policiji. O njem žrtve nikoli ne spregovorijo sploh z nikomer. In to je v bistvu kar problematično. In čeprav je psihično nasilje res težje dokazljivo od drugih nasilj, to nikakor ne pomeni, da se ga ne splača prijaviti. Če ni posredovanja o psihičnem nasilju in če ga nihče ne ustavi, se mu praviloma lahko pridružita tudi psihično, fizično in pa spolno nasilje. To, da je bil partner do vas psihično nasilen, lahko dokažete tudi tako, da si torej sproti zapisujete datume nasilja, natančno opišete dogodke nasilja, shranite morebitne dokaze, torej neke pisne vire, SMS sporočila, posnetke in se pogovorite z morebitnimi pričami nasilja, ko so bili zraven, ko so se recimo prepirali ali ko vas je žalil, poniževal, manipuliral. In ti dokazi so vam lahko potem v pomoč na policiji pri prijavi psihičnega nasilja in pa tudi na sodišču. Tako, danes sem vam podala nekaj nasvetov, kako se lahko soočite z psihičnim nasiljem. Vabim pa vas, da se udeležite tudi naših nadaljnjih predavanj, ki jih bodo imele sicer druge izvajalke, kjer se bomo pa bolj detaljno posvetili reševanju odnosa oziroma detaljno se bomo posvetili reševanju konfliktov, postavljanju mej, nekaj asertivnemu vedenju, komunikaciji v odnosu in pa tudi govorili bomo o sami prekinitvi nasilnega odnosa. To bomo pa imeli v bistvu z tremi žrtvami nasilja, ki so v bistvu prekinile odnos, napisale tudi knjigo. Sicer to bo šele v novembru, ampak upam, da se nam boste lahko udeležili in da boste lahko prišli na ta predavanja. Tako, to je z moje strani vse. Zdaj bom pa v bistvu se še lotila vaših vprašanj. In sicer pred koncem bi vam pa rada še dala možnost. Nekateri ste zaprosili, da bi si mogoče želeli potrdilo o udeležbi na predavanju. In če ga želite, vas prosimo, da napišete na info@na-varnem.si, napišete svoje ime in priimek in vam bomo poslali potrdilo o udeležbi. Prav tako pa vas prosimo, da potem po koncu po vprašanjih še izpolnite eno povratno informacijo, da lahko mogoče v bodoče izboljšamo še naša predavanja. Zdaj bom pa šla kar na slido. Če pa kdo še ni postavil vprašanja, pa ga lahko postavi tudi tukaj v chat. Imamo vprašanje, kako si pomagati, če želiš zapustiti zvezo, ker te partner ne jemlje za samostojno osebo, pa ne najdeš poguma. Ok, to je res težko vprašanje, ampak v bistvu sem povedala, ne. Res je treba preceniti situacijo, identificirati nasilje, res zbrati pogum na ta način, da ugotoviš, da želiš pač res zagotovo prenehati. Seveda se je treba spostaviti kontakt z raznimi varnimi točkami, z raznimi ustanovami, ki nam lahko pomagajo sploh v primeru fizičnega nasilja, da imamo neko oporo, se pravi, spet je pomembna socialna opora, tudi prijatelji, družina, na njih se lahko obrnemo, da imamo nekoga v ozadju, da nismo sami pri tem. Če bom pogledala, če še je, tukaj je bilo nekaj drugega odgovorjeno po zgodbi. Če ima kdo kako vprašanje, kar prosim postavite, lahko se tudi pokažete, napišete v chat. Poveste, tudi vklopite mikrofon in poveste kakšno vprašanje brez problema. Bom poskušala odgovoriti, koliko bo šlo. Tako, zelo dober komentar je napisala tudi Vanja, da naj se pogleda v to, kaj stane. Kaj vas stane, da ustrajate v odnosu in pa kako bi bilo, če bi bila svobodna. Ena kolegica mi je povedala, da ne dela sicer link za povratno informacijo. Vam bom takoj posredovala novega, samo trenutek. Vi pa še vedno lahko postavite kakršnokoli vprašanje.
Tako upam, da bo zdaj ta delal. Pa vas res prosimo, da pač mogoče odgovorite na to povratno informacijo tudi. No, potem, če več ni vprašanj, tudi naslednje. Aha, so nova vprašanja. Bom še enkrat pogledala, sekunda. Kako po prekinitvi nasilne zveze preprečiti, da bi v prihodnje izbrali nasilnega partnerja? Ok, to je res zelo, zelo zanimivo vprašanje. Zelo priporočam sama, se mi zdi, da je zelo smiselna tudi terapevtska obravnava. Tam se najbolj da v bistvu neke vzorce iz preteklosti rešiti na ta način in potem delati na sebi, da v bistvu takoj, ko zaznaš neko nasilje, pri naslednjem partnerju greš stran od njega. Se pravi, ko je nek nov partner, da spet mogoče kaže kakšne te znake, da bo spet nasilen v prihodnosti, v bistvu takoj prenehaš to razmerje. Je pa res smiselna, mogoče res psihoterapevtska obravnavana z moje strani. In pa, zakaj osebe izbirajo nasilne partnere, kaj je tista lastnost odnosov v primarni družini, ki osebe žene v nasilne odnose? Ja, to je res težko. Kot sem povedala, veliko stvari izhaja že iz samega otroštva. Torej, če je bila žrtev že v otroštvu, je imela neke težave, neki nasilni odnos, se je mogoče ta odnos zdi varen. Se pravi, morda, če recimo oče bil nasilen, je ona navajena tega odnosa in zaradi tega odnosa bo pač poskušala si pri partnerju poiskati spet takšno vrsto odnosa, torej mogoče spet nasilje, da bo potem se počutila varno. In te vzorce iz preteklosti je potem res smiselno mogoče nekako preseči in to je res najboljše v kakšni psihoterapiji. Tudi lahko prijete v našo svetovalnico, vas bomo usmerili naprej, definitivno, tudi na ta način se dano. Zdaj same neke lastnosti pa nimam, ne vem točno. Čisto različni smo ljudje med seboj, ampak ja, na ta način. Ok, še tudi novi link ne dela. Da bi mu moralo delovati. Bom pogledala. Meni je ves čas delovalo, zato ne vem, zakaj ni delalo. Ok, najlepša hvala, Selena. No, če bom pogledala, če še je kakšno vprašanje se pojavilo. Ja, tako kot je Selena napisala, predavanje smo tudi posneli in bo dostopno na naši Facebook strani na Varnem si in tudi na našem YouTube-u na Varnem si. Tako da, če želite, si ga lahko znova pogledate in upam, no res, da ste se nekaj novega naučili, da vam je bilo všeč. In upam, da boste se res udeležili še naših naslednjih dogodkov, ker bodo res boljše sistematično na ta način, kaj narediti v primeru nasilja, kako rešiti konflikte, kako postaviti mejo, kako iti stran. To bodo pa res govorile ženske iz izkušenj, tako da res lepo vabljeni. Če pa so to zdaj res vsa vprašanja, bom še malo samo pogledala, če še nekaj kakšno vprašanje. Potem pa bom kar zaključila za danes. Najlepša hvala za pozornost in da ste se udeležili našega predavanja in pa lep pozdrav.